Frauen, Killerinnen. Kriegerinnen, wie ist das? Ker sem dobil grožnje od predsednika vaše zveze, da vas motim. Mogoče bi bilo pa boljše, da bi se zdaj ne vem, kako ste. No, ampak mogoče bi bilo boljše, da rečeš, da jaz grem, jaz bi jaz bil na zvuku, dajte mi zrihtati pres, pa bomo imeli pokrit. Se vem, se vem, imamo pokrit, imeli bomo vrhunske kvalitetne slike. Imamo tudi, ne da mi trenerji zdravili, moramo milijon slik, pa brez vizna slik, mi imate pa aparaturo v gromu. Jer ne bo problema. Meni je zelo, da ima to skušenje. Ja, ito. Meni je zelo, da je zelo. Meni je zelo, da je zelo. Да, но я не хотел бы...